dva treninga danes, da se začenja, kot je rekel selektor že včeraj. Temelj vsega za evropsko prvenstvo je fizika, ne? Ja, sigurno. Jaz mislim, da na koncu prvenstva je to zelo pomembno, da si v neki dobri fizični pripravljenosti, da ni veliko poškodb. Tako da, ja, začeli smo s trdim delom, danes dva treninga, jutri prav tako dva, ampak mislim, da vzdušje je dobro in da bo zaradi tega mnogo lažje. Zbrali, znova ste vsi skupaj. Kaj so bila prva sporočila selektorja? Prva sporočila so bila sigurno to, da je treba pozabiti čim prej, bom rekel, klubsko sezono, tukaj se zbere reprezentanca, imamo neko skupno idejo in treba je spet spostaviti to idejo in ta račin razmišljanja. Potem v drugem, bom rekel, planu je sigurno ta fizična pripravljenost, kaj ti je konec sezone in potrebno je biti v prvi vrsti zdrav in tako da tudi treninge bomo izpeljali na ta način, da bomo veliko več trenirali in ja, to so bila dva glavna podarka. Kaj pa vaše osebne želje v zvezi z reprezentanco, ponovno preboj v ospredje morda? Ma ja, sigurno. Jaz mislim, da za mene osebno pomembno, da pridem, da se dokažem in da pokažem selektorju, da lahko igram. Potem je na njemu, da on izbere, bom rekel, kdo bo igral, koliko minut in to, ampak pomembno je, da si zdrav, da si zdraven in da daš, ko dobiš šanso vse od sebe. Tudi zato, ker morda ni bila vaša vloga v klubu takšna, kot ste si želeli v zadnjem času, bi bilo evropsko prvenstvo najbrž nek poligon, kjer bi se lahko dokazali, pokazali tudi drugim klubom? Sigurno, mislim, ni bila najlažja sezona, imel sem eno poškodbo, tako da je terjala nek svoj davek, ampak ne glede na to, to je bila klubska sezona, sedaj je na vrsti reprezentanca, tu se začenja vse znova, evropsko prvenstvo je pred vrati. Za mene je pomembno, da sem zdrav in da pač pokažem selektorju, da lahko igram in da izkoristim vsako priložnost, ki mi da. Je evropsko prvenstvo poligon za dokazovanje ravno zato, da vas opazijo? Ma sigurno, mislim, da za vsakega igralca je to nekaj, bom rekel, največjega, kar se ti lahko zgodi v karieri in mislim, da vsak igralec, ne glede na to, koliko je star in v katerem klubu igra, se lahko pokaže na neki evropski sceni in zakaj pa ne preseneti s svojimi predstavami oziroma pokaže, kaj zna. Morda še to, avtomatizmi so ostali odprej oziroma koliko jih je treba nadgrajevati sedaj? Ma ne, jaz mislim, da igralci se poznamo že med sabo, te avtomatizmi so zelo utečeni, tako kot sem rekel, zdaj je najbolj pomembno, da je čim manj poškodovani, da smo vsi zdravi, da konec sezone je, mogoče so nekateri utrujeni in to je najpomembnejše, ampak jaz mislim, kar se tiče ideje in vseh ostalih stvari, vemo, kje smo in kaj je potrebno storiti. Nekateri fanti ste že prej začeli, kako bomo rekli, regeneracijo oziroma spoznavanje z nekim novim izzivom, nič novega pravzaprav, ne? Ja, res je. Nekateri smo, ko smo zaključili lige, malce prej kot druge in smo se že v torek dejansko zbrali, otrenirali par treningov, naredili lahko skoraj ne dobre mini priprave. Sedaj pa ta teden pa smo se rekel, zbrali večina nas, nekateri še manjkajo manjše klubske obveznosti, ampak mislim, da priprave potekajo dobro. Kaj bi raje videli, da skočite takoj iz klubskih obveznosti, takoj v reprezentanco, ali je vendarle ustrezalo, da je bilo nekaj prostora zraka vmes? Pa ja, niti bom rekel, ni bilo to v zraka, bila sem več vsaj 2-3 dni, kaj smo bili prosti, ampak bom rekel, tudi prvi teden je potekal malce tudi, da smo lahko, oziroma da so lahko nekateri, oziroma tudi smo odšli v doma v mes in tako. Ampak sedaj pa, ja, ko se večina fantov tukaj, se bom rekel, da se začne nekako zares. Sklepam, da se je zlahka odreči katerim drugim ugodnostim, ki jih prinašajo prosti dnevi, če v igri evropsko prvenstvo. Ja, mislim, da to za novega fanta letos ne bo težko, to smo si priigrali, to smo tudi sedaj nestrpno čakamo in res se že veselimo vsega tega. Kaj si obetaš samo evropskega prvenstva? Pa verjetno bom vsak bo dal svoj maksimum kot ekipa, da bomo zgledali dobro in potem pa, kaj bo prinesli, bomo pa dejansko videli na samem prvenstvu, ampak verjamem, da bomo na visokem nivoju. Kaj so pokazali prvi skupni treningi, dva ste imeli, mislim, da sedaj vsi skupaj ko ste? Ja, bom rekel, da treningi še nekako, te igralci, ki so še igrali za vikend, so mogoče še imeli nekako prilagojeno in mislim, da bo danes, sedaj popovdan, dejansko, da bomo vseh, koliko nas je tukaj, šli v trening in bomo videli, kaj pripravi selektor, to je to.
selektor opozarjal na fizično pripravljenost. Kako težko je sedaj dozirati oziroma poskrbeti, da boste ravno v Nemčiji najbolje pripravljeni? Govorim čisto iz vašega individualnega. Mislim, tudi sam osebno nimam glede tega določenih problemov, tudi konc koncu sem odigral celotno prvenstvo, imam, bom rekel, čez 30 tekem v nogah že v letošnji sezoni, tako da mislim, da z tega vidika ne bi smelo biti problema. Se želite, fanti, dokazati tudi klubom morda na evropskem prvenstvu, vendar le tudi za vas osebno priložnost za ponovno skok izven slovenskih mej? Pa ja, je to neka, lahko rečemo, odskočna deska, da ampak moramo biti kot ekipa prvo delovati dobro, potem pa bomo videli kako in kaj, verjam, da to je, bo najbolj gledan športni dogodek. In tam bo ogromno teh ljudi, ki vidijo, ki tudi konc koncu se bo po tistem kome prestopni rok začel. In ja, vsekakor je neka dobra odskočna deska tudi za naprej, za vse nas.